Avt mi je simbol vsega lepega v celi sceni. Avto, če pa tak avto vidim na cesti, ne glede na to, imaš rad avto ali ne, lahko občuduješ njegovo obliko. Živel, jaz sem Luka in to je Betka, moja 69 C3 Corvette. Odločal sem se med ali C3 Corvette, s tem, da je mogla imeti krom spreden odbijač, ali pa med Pontiac Trans-Am Firebirdom, T-top. Na koncu se odločil za Corvette, ki mi nekako bolj potegnila. Ko se je pripeljal k nam na dvorišče avto, smo ga dali dol s prikolice in ko sem se jaz v avto usedil, je sam smrdel. Prišel je avto iz Rotterdama in ga je ujel dež. Vse je valjda skozi streho prišlo, ker so bile dihtange za nič. In je vse smrdel. Avto smo rihtali malo več kot pol leta. S tem, da je bil en mesec tudi prličarju, ki ga je barval. In ko sem šel avto iskat, mi je majster povedal, da je bil ta avto original barve drekasto zlate. Sem se pa pol tudi stopil zanimal in so bili v bistvu uradni avti, ki so jih dobili astronauti Apollo 11 misije, točen te 69 C3 Corvette zlate barve. In me je pol malo matra, da je bila zlata, sam je bila že rdeča. Ko je avto prišel, je bil rdeč in sem hotel, da ga ohranite rdečega, ampak nisem hotel, da je take barve, kot je bil, ker je bila ena, ki je iz prej kantice pobarvan. No, in sem pol malo gledal barve, valjda. Prva stvar, ki sem pomislil, je bila Ferrari rdeča. No, pa sem pa najdel novo C8 Corvette z metalik rdečo barvo. Sem to malo raziskal in v bistvu ugotovil, da ta nova C8 pride original iz fabrike Red Mist barvo, kaj pa v bistvu to ta barva. In pol, ko sem vedel za to barvo, kupam jaz igrco Forza Horizon 5, dobim ta avto v tej igrci in ajde, probam, kakšen to v bistvu zgleda. Ne? Grem jaz, malo se tam afnut, barvo sem ta pravo naredil, pa sem še feltne naredil, točen take, kot so zdaj. Tudi te, ki jih imam zdaj gor, so custom pobarvane, niso fabršk, zato, ker sem ga pač hotel imeti točen tako, kot je bil igrc. Potem sem dal pa še črte čez avto in mi je toliko ubijal, pa kjer nisem videl tazga avta, da sem rekel, to pa mora biti na temu avtu. Čeprav avto ima noter 7-literski V8 motor. Če koga bolj zanima L36, Chevyjev motor, 427 kubičnih inčev. Zdaj, kar sem na motorju naredil, sem zamenil filter, nove pokrove dal, vse vakuum linije sem zamenil, zato, ker so tudi pop-up lučke zvezane na vakuum, v bistvu delajo na vakuum. Drugač pa ja, pa načeloma, ko sem popravljal avto, nisem mislil, da je to problem, ampak sem kasneje tudi frgazer zamenil, ker se na ta starmo pač ni dal več naštiti.
No, avto me je pa spodbudil tudi k temu, da tudi jaz nekaj prispeval car community-ju in sem se odločil narediti en tak brand. Z mojim brandom hočem zbližati car community na tako stopno, kot je bila prej, kakor sem slišal zgodbe od kakšnih starejših, kakor so tudi prikazani te car community v kakšnih filmih. Se mi zdi, da je bil to bolj point, kot pa danes. Ni več ene take duše v temu. Vsi se sam še ali važijo, ali pa pač hejtajo. En tak moto, ki se mi zdi pomemben v življenju, je pa ta, da se v življenjem kamer ne smem oditi, pa da se moraš usredotočiti na stvari, ki so važne. Se mi zdi, da sploh danes vidiš toliko enih stvari, pa toliko enih informacij, pa raznih influencerjev, bla bla bla, ki imajo več od tebe, ki karkoli, da lahko zelo hitro pozabiš sploh na tisto, kar je tako važno.